Predstavljamo vam vozilo Audi A3 Sportback z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2017 in ima 111.331 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako velja za desno stran, ker so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju, leva in desna zaščita podvozja obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje in komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju. Enako velja na desni strani, ker so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče je brez poškodb in v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 7 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb in v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče je brez poškodb in v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2016 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb in v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijsko platišče s površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatik letnik 2016 in 5 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijsko platišče s površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatik letnik 2021 in 7 mm profila.